Živjo. Živjo. Ujela si me v moji čistilski opremi. Kaj je to za en kus unikatnega nakita za začetek? To je srce, ki mi ga je podarila Vesna Zornik iz Katalene. O, lušta. To je za moj prvi rojstni dan, ko smo se spoznali. To je sama delala. Vidiš, kako je ona multitalentirana. Čudovito. Jaz. Anđa, kiša je razlog, zakaj sva zdaj tukaj. Upam, da ne bo kiša razlog, da gremo od tukaj. Ne. Ja, kiša je razlog, da smo tukaj. Dobrodošla na našo vajo. Na prekrasnem polju slovenskem. Slovenija okrog nas. Jaz sem najdla Janeza Dovča 4 leta nazaj v stari elektrarni. Zdaj življenje oponaša umetnost. In tam je igral na nekem festivalu tudi in sem prišla do njega in rekel sem, da bomo mi nujno moramo igrati skupaj. On seveda niti ni vedel, kdo sem jaz, ampak sem ga čist prepričala, ker sem bila nasilna, pasivna, agresivna. In potem pač smo iskali nekaj priložnosti, kdaj bi kaj lahko igrali skupaj. Sem ga prepričala, da gre z mano do Marka v Istru, v Urbaniče, zraven Vodnjana, kjer smo imeli studio in kjer smo delali te komade in ustvarjali neko novo glasbo in kiša se zgodila v bistvu prva tri komada tamo. Enega vikenda v Istri, uz obilje dobrega vina in hrane. Spravi ste ne taki uživači bi. Ja. Življenje moramo uživati z veliko žlico. Vsak dan. Nikoli ne veš, kdaj ti je zadnji dan. Tako da, tako je nastala kiša. A to je drugače bila moja velika želja, odkadar znam zase, da v Mađarščini izdam en album in da ratam ogromna zvezda v domovini mojih prednikov. Kako daleč si kaj s tem? Ja, super, podpisali smo za EMI. 15. maja naj bi bila promocija v Budimpešti. Totalno smo navdušeni, kako so nas oni sprejeli. Oni mislijo, da smo mi nekaj totalno cool. Če ste? No. Ja, vem, sem, veš ono, prideš na neki totalno tuji trg in niti ne poznamo tam glasbenike, ne vemo, kaj je in, kaj ni, kakšna glasba gre. Če je sploh plac za tako vrsto glasbe na sceni in očitno, da je in v neko lukno smo uleteli in sem zelo, zelo srečna. Ba je, so nam teksti hudi. Rekli so, da je to bil eden od teh stvari, ki jih je privuklo projektu, zato ker jih vračajo v čase njihovega otroštva. Tebe tudi? Ja, jaz sem jih zato pisala. Zato ker pač to je edino, kaj znam na mađarščini, kaj se spomnim, kaj sem živela tam in hotla sem opisati te, ta dolga potovanja z vlakom, taka polja, ki so čist ravna, da se ne vidi do konca. In to je to. Hotla bi v bistvu, da zdaj s tem albumom, hvala Bogu, imam ujeto te svoje spomine. Tudi v, to je v bistvu soundtrack za moje otroške memorije. Skupina entuzijastov, ki v Sloveniji prepevajo mađarski pesmi. Mislim, hecam se zdaj, kiša bo izašla na mađarski založbi EMI sred maja in v četrtek v stari elektrarni 30. aprila pa se zgodil naš prvi in edini zaenkrat slovenski veliki koncert. Premiera. Premiera, tako je, svetovna premiera z gosti.
Kako se reče po mađarsko svetovno premijer? Vilak premijer. To! Čutrtökön a stara elektrárnába pontosan 8 órakor este. Kisa poje u mađarščini zato ker je to moj materinji jezik, pa smo u bistvu iz želje da igramo neke skupine, Janez Dovč, Marko Graber in jaz na enem sessionu, ja sam se začela hecat na mađarščini in to im je bilo všeč in pol su nam se pridružili ostali člani, većinom iz Elevatorsov, ki su igrali na našoj plati in vsem je bio všeč ta koncept da igramo neke drugačnega, neke starinskega, ampak upakirano eno moderno fuzijo. Zapetljala sem te, pridite pogledat, pa boste videli.